Lep pozdrav vsem, ki ste se zbrali v Zagorski knjižnici. Jaz mislim, da je kar pri zanimivi tegmi, in sicer ali je rak še vedno tabu. O tem se bom v naslednji uri pogovarjal z mojimi 3 sogovornicami. Z nami tu je Sanja Rajh. Sanja, živjo. Dober večer. Potem je Nataša Dolanc-Jerman. Dober večer tudi z moje strani. Ter Andreja Železnik. Lep dober večer vsem. Pa bomo kar začeli s prvim vprašanjem, in sicer, Sanja, ti si se z rakom srečala že res v zelo zgodnjih letih, na pragu mladosti ali pa na začetku mladosti. To je bilo daleč nazaj in takrat je bilo verjetno to malce drugače, kot če bi se mogoče danes, ampak najprej greva na tisto osnovno vprašanje, kakšen je bil tisti rak? Kako je sploh do tega prišlo, da je tebi zdravnik povedal, Sanja, rak te je obiskal? Ja, jaz sem zbolela prvič pred 40 letom, 1987, se pravi 40 let bo letos. Imela sem visoko maligni nehodžkinov limfom, 4. stadij. Prijetno ni bilo, zelo hudo je bilo. No, v primerjavi z zdajšnjim zdravljenjem pa vse je bilo takrat res grozno. Kemoterapije so bile grozne, obsevanja so bila grozna, obsevana nisem bila, operirana nisem bila, ker sem bila premlada in bi mi mogli kost sekati. Zdravnico, hvala Bogu, sem imela zelo, zelo fajno. In tudi, ko mi je povedala, ni prijetno, seveda ni, solzna je bila ona, solzna sem bila jaz, mami, vsi smo bili. Tak je življenje bil, ampak smo preživeli. Sanja, kako pa je prišlo sploh do diagnoze? Kaj se je pred tem dogajalo? Jaz nikoli nisem imela nobenih problemov, razen bolečine. Pri srcu me je tako bolel, grozen bolel, ni bilo ne zatečen, ne nič, tako da smo, prvi zdravnik je rekel, da imam revmo pri 16 letih, pol so mi dali slikati, pa se je senčka pokazala, pa so mislili, da je tuberkuloza. No, pol nagolniki so pa že malo tuhtali, ko bi bilo. No, pa sem šla na klinični center, tele vzorce so mi jemali, no, na onkološkem so pa pol potrdili, da je kar tak. Velik je bil, tako da smo šli. 24 obsevanj sem imela, 24 kemoterapij, 48 obsevanj. Bila sem 8 mesecev v bolnici, vikende sem domov hodila. Kako se pa reče tvojemu raku? Ker jih vemo, da jih je več vrst. Zdaj ti si pokazala, tu me je bolelo, ne bi vsak pomislil na dojki. Ampak ne. Se pravim, visoko maligni nehodžkinov. Tako se reče. Bo potem še kaj nadaljevala, kako je vse skupaj, kako je potekalo samo zdravljenje, kako si se ti s tem soočila, pa mogoče zdaj damo besedo še Nataši. Nataša, ti si se pa ne pred toliko leti, ampak kljub temu nekaj let nazaj, kako se je pa vse skupaj pri tebi začelo? Ja, pri meni se je začelo pa nekje leta 2017, se pravi, to je zdaj 9 let že, ne. Sicer konc leta, glavno leto zdravljenja je bil pa 2018, se je pa vse potem zdravljenje dogajalo. Diagnozo priti do diagnoze je bilo pa kar malo takšna trnova pot, no. In kako se je začelo? Jaz sem sama zatipala neko bulico, nič ni bilo takrat, sem bila premlada še za presajalne programe, to se začne nekje pri 50-ih, to je bilo pa majčkeno pred mojim 50. rojstnim dnevom, ne. In sem sama zatipala bulico, pa najprej ti sama, sej ni, ne, sej. Pa mi je dala ena kolegica, ki je to preživela, ena mlajša, majčkeno, bom rekla, korajže, ki je rekla, lej, sej, jaz sem pa zdrava, ne, tablete imam, ampak okej, sem preživela sem.
In pa je meni, opa, jaz imam pa tisto bulico, bi bilo pa vse in fino potrditi, a sem jaz tudi tukaj, čeprav jaz sigurno nisem, ne, ker ne vem, nekako sem vsakršno drugačno bolezen pričakovala, da jo bom jaz preživela, ne pa raka, no res, ker niti nimamo v družini tega, kaj dostno, vsaj ni bilo takrat v bližnji okolici, ne. In mi je dal to pogum in sem rekla, pa bom šla jaz do ginekologinje. In pa službene obveznosti in te zadeve in še kar malo odlašaš, pa nimaš dosti ur, da bi šel v zdravniku, pa tako naprej, pa strogi šefi, tako da je to kar trajalo, po moje, pot do diagnoze, kar eni 4 mesece, kar preveč, no. Ginekologinja moja je pa kar takoj rekla, da tole najbrž ne bo v redu, ne. Že po samem ultrazvoku, ampak potem so še biopsijo naredili, pa vodeno biopsijo, tako kar boleče preiskave. Pa je bilo rečeno tako neki mejno, ne, pa najprej si čisto zadovoljen s tem mejno, ne, pa po noč, ko greš spat, pa kaj pa je to mejno, pa to najbrž tudi ni v redu, ne, rabim vedeti, no, tako da tudi s pomočjo ginekologinje smo vrtali, tako da na koncu bomo rekli, so končno priznali, da imam raka, se čuden sliši, ne, ampak najslabša je ta negotovost, pa ko si enkrat potrjen na nek način, ti je lažje, no, veš, približno kaka pot bo. Je pa zanimivo, jaz sicer sem zelo rada berem, zelo rada imam besede, ampak pri teh zadevih v medčloveških odnosih pa nimam rada veliko besed in mi je bil všeč moj pristojni na onkološkem kirurg je bil, ne, doktor Glumac, pomenljivo, ne, in mi je pa tako zelo na suho povedal, prav, ja, gospa, za vas imam eno dobro pa eno slabo novico. Slaba je ta, da ja, to je maligni karcinom. Dobra je pa ta, da ste zdaj v naših rokah, pa bomo za vas naredili vse, kar je v naši moči najboljš, stopnja preživetja je pa tudi zelo visoka, ne. In pa sem si jaz rekla, od vseh teh ljudi tukaj na Onkološkem inštitutu, pa menda jaz ne bom med onimi 20%, ki ne bom preživela, ne, tako da od začetka nisem imela nobene ideje, da to ne bo šlo skozi. Bova potem, kako je nadaljevanje potekalo, pa damo besedo še naši tretji sogovornici, Andreji. Andreja, ti si pa bolj frišna, ne? Ja, kako se je pa pri tebi začelo? No, jaz sem bila popolnoma zdrava, a ne? Ker sem že malo starejša, sem že večkrat opravila Doro, a ne, presejalno mamografijo in vedno je bilo vse v redu. Lansko leto dobim vabilo, normalno sem se odzvala, šla lepo na slikanje, popolnoma zdrava, a ne. Nič me ni bolelo, ničesar nisem čutila, tudi kakih zatrdlin, bulic, nič. Pa sem rekla, saj bo tako kot vedno. In glej ga zlomka, čez 2 dneva dobim klic, bila neznana telefonska številka in se mi je prijazna gospa lepo predstavila, dekliče z Dore in da so zaznali določene sumljive spremembe in mi je že kar povedala termin, datum, uro, kdaj sem že naročena na biopsijo. Tako da smo potem še enkrat ponovili mamografijo, opravili so debelo-igelno vakuumsko punkcijo in potem se je začelo čakanje. In to čakanje, tako kot je že moja predhodnica povedala, Nataša, da tista negotovost je nekaj najbolj zoprnega, a ne, ko ne veš, kje si, v nekih vicah si enostavno, ne veš kaj in kako, tako da potem smo bile pa vabljene, ne samo jaz, ampak smo dobile termin, kdaj pridemo po izvide, po rezultate in nabrala se nas je polna čakalnica, čakali smo, zamudo so imeli in potem so pripeljali kar na takem kot gostinskem servirnem vozičku, so pripeljali naše izvide, 2 zdravnika, sestre, 2 ekipi in so nas klicali in potem smo
Vse sem jih gledala s propokeraškimi izrazi, so prišle ven, nobena od žensk ni pokazala z obrazom, a je dobro ali je slabo, kakšno novico je dobila. No, in ko sem prišla noter, mislim, da sem takrat prišla ta prva s kuverto ven, so mi kar kuverto že vročili, mi je zdravnik povedal, je rekel, tole je rakast, je rekel, ampak brez skrbi, je rekel, to smo v tako zgodni fazi odkrili, lejte, vse bomo uredili, tukaj imate že kar termin z anesteziologinjo, z kirurginjo, tako da boste potem šli še k njima na pogovor in boste naprej se pomenili, kako in kaj. Tako da potem so stvari zelo hitro tekle. Tisti dan sem se peljala domov z vlakom in mi je sestra, ki je leto pred menoj zbolela z rakom, sicer ona je imela veliko hujšo diagnozo, živi v Nemčiji, mi je napisala, da je prišla domov, ker je bila še na določenih rehabilitacijah in je napisala končno doma. No, sem rekla, zdaj bom pa jaz nadaljevala to pot, bom rekla, zdravljenja. Ampak naj še povem, da jaz sem pol kasneje na Onkološkem inštitutu čutila tako zaupanje, da bo vse v redu po tistem, ko so mi povedali, kaj in kako, da sploh nisem dvomila, no? Kaj se bo, da bi karkoli narobe lahko bilo. Tako da to je to za enkrat. Pa bi kar nadaljevali potem z Natašo. Nataša, ti si že omenila, kako si se ti soočila s tem, kako se pa soočila tvoja družina, ko si prišla domov pa povedala, da imaš tudi ti, da imaš ti raka. Kako je bilo? Ja, po vrstnem redu. Mikrofon. Po vrstnem redu. Na ta pregled, na to sporočitev diagnoze me je mož pripeljal, tako da je bil prvi. Njemu sem povedala na ta način, moram iti še na rentgen srca pa prsnega koša in tako naprej. Prav, to vsakega dajo. Pravim, ne, pozitivna sem, pozitivno je bilo. To je bilo po telefonu, ko tam prek hodniku, ne vem, kje me je pač čakal, no. In sva zaključila pogovor in sem šla na rentgen. Moji mami sem sporočila po telefonu, ko sva se z Ljubljane peljala, pa sem malo pomolčala. Mama, pa sej ni, ne more biti, ne. Ja, sem rekla, mami, žal je, ne. Ne boš ti tista, ki je najbolj bolana v družini, ne. Ker naša mama ima 1001 bolezen. Za otroke se pa ne spomnim, ampak spomnim se pa tega, da ko sem šla na prvi ta resen poseg, pa dobim tiste formularje v roke, ne, pa moraš napisati, koga obvestiti, telefonske številke, pa sem svojo starejšo hčerko navedla, no. Takrat se mi je pa grozno roka zatresla, ne, to pa, ne vem, to mi je bilo pa najtežje, no. Se pa po pravici povedano ne spomnim, kako sem otrokom povedala. Ne spomnim se. Kaj pa potem, ko je že potekalo zdravljenje, so nekako sprijeli, so se s tabo pogovarjali, ste bili odkriti drug do drugega, so čutili s tabo? Tvoji? Ja, moški so, kot so moški, po moje. Moj mož je to sprejel čist po moško, ne, z malo besed, pa veliko skrbi, pelo me, kamor sem rekla, kuhal mi je, kar sem se zmislila. Pogovarjale se potem nisma prav dosti. Hčere so imele tudi kar težave, no. Mlajša je bila pravzaprav v tistem letu, ko je opravljala maturo, no, tako da nisem ji mogla kaj dosti pomagati, no. Šele kasneje smo se recimo z mlajšo, ki je zelo tako retorik, no, tudi zna z besedami, ne.
mi je kasneje povedala, mami, grozno zastrašujoč je bilo, kako si ti, potem, ko si to zvedla in ko si zbolela, kako si ti spustila ves ta nadzor, to jaz tega prav nisem bila navajena, ne. Kako si ti, nič več ti ni bilo pomemben, sej nič slabega, ampak nič več ti ni bilo pomemben uspeh, kako se bomo ogrezala na onem, nič ti ni bilo pomembno, prej ti je bilo pa zelo, hotela pomagati. Meni bila ta praznina, meni je bilo to prav zastrašujoče, no. Starejša hčerka pa tudi pač na svoj način je jokala, kje drugje, meni ne, se jim je zdelo, da to ne smejo, ker pravzaprav jokala sem se sama včasih, ne, zaprla vrata spalnice, pa sem se tudi zjokala, ne. Bomo potem v nadaljevanju tudi še kako okolica to sprejme, ne samo sorodniki. Sanja, ti si bila zelo mlada takrat, ne, verjetno so bili tisti, ki so zvedeli za to diagnozo, ki so dol padli, tvoji starši, ne? Ja, mami pa, ati pa sestra. Oči moj si nikakor tudi ni glih priznati nikoli hotel, da sem tako bolana. Pa se veš, Igor, to je takrat res bila ena tabu tema. 40 let nazaj so ti rekli, imaš raka, si čakal. A so še zbudil ali ne. V bistvu niti nismo poznali zdravljenja, niti nič, niti preiskav, niti nobenih teh stvari, ne. Seveda je bil šok, ne. Se pravi, meni največ mi je pomenilo, ko sem res v bolnici, zdravila sem se obe stavbi še, stara zgradba. Eno kopalnico smo imeli, pa en WC, moški in ženske skupaj. Ampak pomenilo je pa največ res, ko so obiski prišli, ne. Mami je bila tako velika, ampak prijatelji, ki so prišli, sestra z Murja, ki se je pripeljala z otrokom. To je dal voljo, ne, to ti je dal moč takrat, ne. Ti, ko si bila na zdravljenju, si bila večji del doma ali v bolnišnici? Ne, kako je potekalo tvoje zdravljenje? Jaz sem imela 2 vrste kemoterapij, vsak teden sem imela kemoterapije, če je bila le kri dobra. Tako da po kemoterapijah sem imela obsevanja. Kako gre kemoterapija? Zdaj te pripeljejo? Ja, jaz sem prišla tja in so pri vsaki ta dolgi, tam je tekla 24 ur, sem imela likvor, so mi vzeli iz hrbtenice, da so pregledali prvo, pa sem ležala na postelji, flaše so 24 ur tekle. Likvor, a to boli, ta poseg, ko ti iz hrbtenice vzamejo? Ja, boli, sam ne boli tako kostni mozek, no, to ne. Dost lažje, no, preživiš. Naslednji teden sem imela pa kratko, je pa 20 minut, pol ure mi tekla, so mi injekcije dali, ampak je bila pa bolj taka opasna. Agresivna. Pa si bila takrat v bolnici ali si prihajala v bolnico? Ne, skozi sem bila. Vikende, če sem bila kakor tako redu, sem šla domov. Drugače sem bila pa tam. In živela si na nek način od obiskov, ne? Ja. Kdo so prihajali k tebi, poleg sorodnikov? Ja, največ prijatelji, no. Tu se je zbrala cela partija s Terezije. Meni je prišlo po 10-12 z milansko salamo, s kruhom, s kislim kumerom. Pa smo šli jesti gor, salamo pa kumare, oni so pa piškote, ki jih je mami pekla, sem jih imela zmer polno škatlo, oni so pa piškote jedli, tako da je bilo rezerviran za nas. Si mimogrede imela sploh apetit, si lahko kaj jedla? Ja, sem, pri tej dolgi kemoterapiji sem zelo, pri takrat, ki je na par dni bilo veliko slabosti, pri tej dolgi sem pa kar jedla, to sem pa bila jedec skozi. In koliko časa je to trajalo, da so se kemoterapije zaključile? Prvo so se zaključile po 4-5 mesecih, pa sem pa vmes virusno pljučnico dobila in sem jim ponovil malo, zrastel spet, tako da smo spet začeli s tisto kemoterapijo, ampak nekako ni bilo več toliko haska, ker sem pa res malo voljo tudi izgubila vmes. No, tako da smo dali pol ta obsevanja, glavo. V čem pa je razlika obsevanja pa kemoterapija? Zdaj tam je kemija, tu pa obsevanje, to boli? Ne. Ali to sam? Tu sem ležala, mene ni, no, se pravim, kakor imajo nekatere probleme, mene pri obsevanju ni čisto nič, ne glava, ne, nič me ni matralo, no. Tudi da bi razen pol posledic, ki je bilo še enkrat, ne, drugače pa ni bil problem. Sem pa tudi bila 30 dobrih, 1 mesec pa pol
sem bila tam v bolnici, da se nisem vozila gor pa dol. Ne. In kako je, ko čakaš iz kemoterapije ali pa iz obsevanja na obsevanje, tisti dan, ko ti rečejo, zdaj greš pa lahko domov, ne? Ja, to je pa nekaj najlepšega, ne. Ko ti pride v sobo zdravnica pa reče, zdaj pa konc. Mami, bežimo, res nekaj, bežimo, hit domov v Trbovlje na pico, da sem se najedla. Nisem vedela, da je to res, kako sem nekaj, že 40 let pol kontrol, ne, ampak črta, te prvi vlak, gremo jest domov, oči ti povedati, sestra klicati, to ne bijesa, ne, to je pa res pol nekaj najlepšega, no, ko si doma, sicer pol so še tiste, pa lesulje, pa ovo, pa ono, ampak se kar pol postaviš na noge, pa malo pozabiš, vmes, da si bil bolan, pa je to, ne. Damo še besedo Andreji, da pove, kako pa je pri tebi potekalo to zdravljenje, kaj vse si dala skozi. No, kot sem že prej povedala, da sem bila naročena anesteziologini, kirurgini. Kirurginja je pač povedala, kakšen bo poseg, koliko časa bo trajal. Dobila sem potem termin v mesecu maju za operacijo. Tako da najprej je bila operacija, se pravi ohranitvena, tako da niso odstranili cele dojke, ampak pač predel, kjer je tisti tumor bil, tistega so še enkrat pregledali, a ne, tako da potem konzilij da naprej mnenje, tudi smernice zdravljenja naprej. Jaz sem bila po tej operaciji v bistvu en dan v bolnici, hči me je prišla iskat, smo šli domov, ne povem, da sem bila po operaciji strašno lačna. To sem se spomnila, ki je Sanja povedala, kako si je pica zaželela. Jaz pa vem, da je bila večerja na onkološkem strašno dobra, da je bila neka testeninska solata in sadni jogurt in mi je neznansko teknilo. No, tisti dan oziroma tisto noč so nas spremljali še na aparaturih, naše vitalne znake. Naslednji dan, no, pol popoldne so nas pa odpustili, ker smo pač 4 bile isti dan operirane, približno enako operacijo smo imele. Potem je seveda čez določen čas kontrola in tudi zdravljenje za naprej so mi, bom rekla, predpisali. Jaz kemoterapije ni bilo potrebno prejemati, tako da sem imela samo potem čez neki tedno se je začelo dopolnilno obsevanje. Tako da na obsevanja sem hodila vsak dan, mesec julij in avgust, bilo jih je, mislim, da 27 vseh skupaj. Je pa res treba vsak dan hoditi, ampak tam spoznaš toliko ljudi novih, bom rekla, so trpinke, ker smo imeli uro med 11. in 12. Smo bile 4 naročene, ki smo imeli praktično podobno diagnozo, vse smo hodili vsak dan. Imeli smo tudi posebno tehniko dihanja, tako da smo pred obsevanjem se morali še naučiti dihati z dihalko. To, če si predstavljate, je tako kot snorkel pri maski, a ne, pri potapljanju, tako da smo rekli, da bi mogli iti v Egipt ali pa kam na koralni greben. Smo hodili pa sam na obsevanje, skratka nam so povedali in tu sem tudi brala, mislim, da je bilo v reviji Okno tudi napisano, da so to nove tehnike, s katerimi se majčkeno ohranja zdravje srca in pljuč, ker ko globoko vdihneš, se ti organi prestavijo bolj na desno stran. Mi smo vse bile operirane na levi strani, tako da smo srce tudi malo zaščitile in
Tako je, mogel si imeti zadostno pljučno kapaciteto in držati dih do pol minute. To je bilo to, ne pa povem, da potem, no, vmes so bili še kontrolni pregledi, pa obisk v zdravstveni negi, kjer so tudi nam povedali že vnaprej, kakšne so posledice obsevanja, kakšne so reakcije na koži. Dobili smo ustrezno kremo za mazanje obsevane kože, da niso bile kakšne hude opekline. Skratka, sonca se je bilo treba varovati, to se ekstra poudarja. Pa redni pregledi, ne, vsak teden smo šli še k temu posebnemu specialistu, radiologu, onkologu, tako da je tudi on povedal, kako pa kaj. Vsak, ki se sooči s kakšnim rakom, sploh pa ženske, ki se recimo soočite z rakom na dojki, se verjetno hote ali pa ne hote vpraša, ali bom ostala brez dojk. Kako je to vprašanje? Si se o tem pogovarjala tudi v krogu svoje družine ali so ti že kar prej povedali, da ne bo treba odstranitev? Ne, je kirurginja že takoj povedala. Kirurginja je takoj na prvem pregledu, ko sem bila pri njej, je povedala, kakšne vrste operacija bo in da ni potrebna popolna odstranitev, temveč samo tisti del, ker se je iz teh mamografskih slik je bilo razvidno, da to še ni nikjer drugje razsejan in da je locirano. Si se ti tudi z okolico kaj o raku pogovarjala, ne samo s tistimi, ki so bili na onkološkem oddelku, ampak pa s tistimi sorodniki, ampak tudi zunaj, na sprehodih? Te kdo vprašal? Si komu sama povedala? Sem povedala takole, ko smo se srečali, še posebej zato, pač poletje je bil, a ne, precej hodim in tu sem rekla, moram tudi zdaj še, ne morem kar ležati, ok, po operaciji takoj ni šlo. Ampak potem, ko se srečaš s kom, ko se ne vidiš recimo čisto vsak dan, pa mislim, da nimam kaj skrivati, a ne, ko te vprašajo, kako si, pa povem, evo, relativno dober, ampak me je to in to doletel. A ne mi reči, ne, pa takole, včasih je reče, ja pa se čisto normalno zgledaš, ne, to je tist, ker, ne vem, mislim, da imamo vsi nekje vzad v možganih neko sliko, da če zboliš za takšno boleznijo, da je kar konc. Da je kar konc, res je, tudi na onkološkem inštitutu vidiš ljudi, ki ne bi nikdar rekel, da so bolni. Vidiš ljudi, ki potrebujejo pomoč. Ne vem, pri hoji, jih pripeljejo z vozičkom, so brez las zaradi samega zdravljenja. In tu je ta predstava, ne, ko jo še vedno nosimo. Mogoče, Nataša, veliko teh pogovorov sem že opravil z onkološkimi bolniki, predvsem ženskami, moram priznati. Moški očitno še vedno zadeve skrivamo v sebi. In mi je včasih kakšna onkološka bolnica zaupala ali pa potožila, ne, da ko je kakšnem svojem prijatelju povedala, da ima raka, ne, kakšnega, pa je potem na drugi strani dejal, no ja, se to niti ni tako hudo, moja prijateljica še 3 let po raku, še kar živi, ne. Aha, torej, čez 4 leta pa lahko umreš potem, ne. Kako je to slišati? Mislim, včasih ne znamo reagirati na prav način. Včasih bolj, da bi molčali, ne, pa samo poslušali. Ja, pričakuješ od mene, da ti povem najbolj bizarne pripombe, kar so bile? Ja. Ok, ampak niso, od moških, tu si me postavil pred težko vprašanje. Ne vem, če so lih z moškimi govorila o tem. Moški mogoče se še bolj distancirajo. Ja, se to vem, ampak o svoji bolezni ne govorijo. Ja, mislim, tudi pripomb nikakršnih ne, po moje, no, ne vem, vsaj moje izkušnje so take. Drugače pa bizarne pripombe. Ja, raka imaš, kje si pa to staknila?
Ja, no, vse kar v redu zgledaš. Jaz sem pričakovala eno tako izpito starko, ne, tako čist shebljano. Ti si pa kar v kondiciji videti. Ja, se to je imela tudi moja kolegica ali pa moja sestrična v 3. kolenu, pa ja, veš, vse je premagala, vse boš ti tudi, vse bo, samo pozitivno, pa bo vse. A boš mogoče ti lahko zrihtam škorpionov pik, pa tisti jemlješ 2 meseca, pa je takoj v redu, ne, ali pa ne vem, razne možne alternativne metode, kako rak kar zgine, kot da ga nikoli ni bilo, no. To so te zgodbe. Ja, ljudje verjetno ne znamo reagirati. Saj tudi v drugi strani, jaz preden sem imela jaz raka, tudi rajš nisem govorila o tem, ker se mi je zdelo, da če si pozitiven, če ne vlečeš nase, da mogoče se temu izogneš. Ampak ni tako, no. Si pa govorila s Ja, kom ko sem izven prišla pa svoje do družine? tega, sem pa pravzaprav samo sebe presenetila, ker sem vsem povedala. Nisem bila jaz tako, kot so v moji družini, ko je bilo veliko tabujev, sploh v zvezi z boleznimi, se ni govorilo. Jaz sem pa vsakem, kjer me je hotel poslušati, če tiskam me ni hotel, sem vse razložila. In mi je to pomagalo. Kakšna oseba še posebej, recimo, da si rečeš, dobro, da sem tega srečala ali pa to srečala? Ja, fino mi je bilo že, ko sem prej omenila, ne, to, da sem šla sploh z zdravnikom, mi je dala ena taka bolnica pogum, da sem to sploh naredila. In tudi jaz sem hotela, da vejo ljudje in da ne čakajo, no, ker tukaj je res preventiva dobra, ne. Pa tudi ful je fino, da se pogovarjamo, pa ful je fino, da gremo. V Trbovljah imamo fajn skupino za celo Zasavje in to, da se bolniki med sabo podpirajo, da si povejo vse bizarne in manj bizarne in drugim nerazumljive zadeve, osvobaja, ne, dodatno osvobaja, tako da meni je to pomagalo. Sanja, ti si pa povedala, da si imela veliko stikov, ko si bila v bolnišnici, da so te obiskovali Terezinčani, verjetno tudi sošolci. Pa so sploh govorili, so te spraševali, kaj za vraga ti je? Ne, mi takrat sploh nismo, mi o bolezni sploh nismo nič govorili. Se mi zdi, ne spomnim se, da bi sploh kdaj kjer vprašal od teh prijateljev. So te videli tudi brez las? Ja, 3-krat so mi odpadli, to so, palček smuk so me klicali, ker sem sam krancel malo okoli imela, te prvič, pa 2-krat sem bila kon igralec Kodžaka, ko je bil, ki je igral sem. Tu smo bili čistko nekako, ko pa vem, kar taka, ko sem bila, no. Kako si se pa ti pogledala v ogledalo, ko so lasje začeli odpadati? Ja, ta prvič hudo, veš, da je 16 let sem bila stara, ni prijetno, vidiš, punce grejo ven, zrihtan, novo, ono sem, kja, kam bo šel, če ti kar leti, ne. Ta drugič pa tretjič je bilo pa že kar normalno, samoumevno, da bomo preživeli, da bomo zdrav. Koliko mi je pa znano, na onkološkem oddelku dobite najprej, ne, ko oni sumijo, da bodo šli lasje dol, naročilnico za lasolja, ne? Ja, smo dobili z mami in meni je en profesor z frizerske šole, ne vem, kje smo ga najdli, res ne vem, in je eno lasoljo mi tako nekratko naredil, ker sem pač zmer bolj kratka lase imela. Tudi mislim, če slike danes pogledam, sem bila ko sobrinček pri kekci, ampak je bilo, nekaj je bilo na glav, ja res, tako je bilo. Pa so začeli rasti, pa sem tako hitro dala dol. Tako da sem jo malo nosila, no, zelo malo. Kadar sem šla ven, doma sem bila pa vedno brez. Sanja, v tem društvu, skupini za samopomoč onkoloških bolnikov Trbovlja, kjer so združeni člani iz celotnega Zasavja plus okolica, dobro, jaz na srečo še nisem onkološki bolnik, sem član tega društva, ampak moram priznati, da na teh sestankih sem edini med samimi ženskami. Pa vem, poznam ogromno svojih prijateljev, ki so šli skozi podobno zdravljenje, kot ste ga vi opisali. Zakaj moški ne pridejo v
skupino, se ne odčlanijo. Seveda pa tudi ogromno tistih, tudi žensk, ki vemo, da so onkološke bolnice, pa se ne odčlanijo. Mislim, da nas je okoli tam, okrog 100. Pa vem, da je onkoloških bolnikov v Zasavju, če rečem na pamet, prek 1000. Zakaj? Ne vem, jaz mislim, ljudje smo takšni in drugačni. Nekateri lahko govorimo, nekatere je sram. Jaz mislim, da nekateri še kar imajo neki oseb, da tu zdaj pa ne vem, bom pa brez las, bom tu. Ampak ni, tu je danes je rak, sploh rak dojk, tu je ko gripa, se mi zdi. Tega je toliko, da jaz bi vsakem priporočala, res, in moškem in ženskam, da pridejo v družbo. Sej tudi kakera nova pride, če noče povedati, nobeden jo ne sil, ne. Mi jo pač vprašamo, ali Lidija, ali Nataša, ali Gabriela, ali bo povedala, ali ne. Če noče, posluša, ampak tako, ko spremljaš ljudi, te na novko pridejo, ne. Zelo so nekateri sramežljiv, nekateri ne bi nič povedali, nekateri bi vse, ampak ko vidiš, kako poslušajo to, ne, ker mi smo res, ne vem, mi zelo malo o bolezni govorimo, mi se res veliko presmejimo, kako naumšno, kako zmeri, kjera kako reče, kako je špilala, ali med zdravljem, ali poli, tako da se tudi te ljudje, se mi zdi, da s tem nekako najdejo not, no. Da vidijo, da tu ni res tista skupina, zdaj pa prideš, zdaj bomo pa 1 uro samo rako govorili, gotovo, nič drugega se nama pogovarja. Ni lušenje, res. Če ti je težko, vprašaš, poveš, zjokaš se, vse tudi zjokamo se, seveda se, če je kaj hudega. Ampak fajn je, da človek to nekako ven da maj sebe, no. Nataša, podobno vprašanje tudi za tebe, pa potem za Andrejo, ne? Zakaj ne prihajajo? Sej, neki moških smo že imeli, ne? Sej, eden je bil zadnjič, pa po moje je bil zelo zadovoljen, sam so bili kaki drugi, da ni zdaj prišel mogoče. V postopku zdravljenja se mi zdi, da je. Po moje, ja. Jaz mislim, da se odpira, no, se odpira, je pa mogoče tudi to težava, da smo pretežno ženske, pa da smo v glavnem bolnice z rakom dojk, ne, da iz tega mogoče kot prvo izhaja pa, da si mislijo, da je to bolj to, ne, da ne poznajo. Ja. Drugače pa jaz sem optimistična in upam in si želim, da bi prišli tudi, ker moški imate še tudi druge perspektive, ko so tudi včasih zelo, bom rekla, še bolj optimistične mogoče, no, bolj take. Tako da jaz se veselim časov, ko bomo imeli tudi več članov. Okay. No, kot sem povedala, jaz sem ena teh zadnjih članic, ko sem se včlanila v društvo, moram reči, da mi ni žal, poznam nekaj, jih že odprej poznam, Lidija, Sanja, tako nisem pa velikrat sem jih tudi videla na različnih prireditvah, na stojnicah, oktobra sploh, ko je mesec boja proti raku dojk. Skratka, sem rekla, zakaj ne bi? Saj človek je družabno bitje, in tukaj nas pač povezuje neka skupna bolezen, ampak tako kot je Sanja povedala, to res niso ti pogovori o bolezni. Normalno, da se pove, ko prideš na nov, kaj je bilo, kakšno je bilo zdravljenje, kako se počutiš, ampak take vsakdanje stvari, lepe stvari, ne vem, ko sem bila prvič ali drugič na sestanku, je ena od članic imela 70 let in smo pač vošle, pojedle majčkeno sladkari, nazdravle in tudi to je ena takih stvari, takih lepih, da ne bomo o samih slabih govorile. Pa mogoče kar midva nadaljujeva malo z naslednjo temo. Jaz vem, pa ne samo pri meni, ker pri večino moških poslušam, ko imamo kakšen zdravstven pregled, referenčno ambulanto, je to, ne, malce, kaj bo pa zdaj, pritisk, krvni tlak, potem kri,
bokej holesterola, pa tako naprej, sladkorja, pa to niti ni kakšna huda bolezen za začetek, ne? Ampak kako pa ve, ko ste šli skozi to bolezen, sprejemate, pa čakate, ko morate iti ponovno na pregled, ali je stanje dobro ali ni, verjetno ni to v enem dnevu, ampak čakaš pol na tisto pošto. Kako psihično to vpliva na vsakega posameznika? Ja, je malo nervozen. No, jaz sem zdaj ravno pred enim tednom imela kontrolni pregled in vem, da ni bilo najbolj prijetno, a ne. Sta čez jesen, zimo se čisto v redu počutila, bolečine na operiranem delu so pojenjali, no po obsevanju se čuti še določeno špikanje, ampak nekako je bilo to v ozadju, nisem razmišljala o tem. Začela sem tudi že v službo hoditi pred novim letom, je bilo spet, bom rekla, nekako počasno vračanje v stare tirnice življenja. Vendar bolj, ko se je bližal tisti 27. januar, bolj sem čutila, ko bo pa zdaj. No, ampak zaenkrat je bilo v redu in je spet vse z mene padlo, tako da bo šlo očitno na tak način do jeseni, do septembra, ko bomo ponovili spet vse tole. Nataša? Ja, ko greš na kontrolni pregled, je zgodba popolnoma enaka kot v prvih fazah, ko čakaš diagnozo. Greš sicer mogoče v krajših teh časovnih intervalih, greš spet čez vse te negotovost, strah, živčnost, premlevanje svoje življenjske zgodbe. Greš čez vse to, mogoče res na krajše, ampak ja, ni prijetno. Ko pa zveš, ne, ko ga daš letno ali pa polletno skozi, si pa spet pade z tebe, se na nov rodiš, no. Ampak ta strah v tebi pa toliko stane, no. Lahko, če me zdaj kdo vpraša, kako si, ja, okej sem, nimam diagnoze, zdaj sem recimo zazdravljena, ampak ta strah v tebi, ne, čeprav veš, kako gre postopek, čeprav si bil pogumen, ampak ne vem, ali to pomeni, da ne bi hotel čez to iti, ne vem, blazen strah je, no, v tebi, no. In tudi, ko recimo meni osebno, no, mi je to recimo zdaj Nataša Bokal umrla, ne. Ja. Mene take stvari vsakič na novo me malo, kako rečem, prizemljijo, razžalostijo, saj ne znam tega občutka tukaj not v prsih, pa po celem telesu niti razložiti. Ja, ni mi prijetno, no. Tako, na milo povedano, ni mi prijetno. Težko se s tem soočam, no. So onkološki bolnik, veliko se verjetno z njimi pogovarjaš, pa si se pogovarjala. Kdaj vpraša, zakaj jaz? Ja. Kaj pa vem, zdaj, ne, da bi mene kdo vprašal, ne. Ne, sama. Če sem se jaz spraševala, ja, sem se, ampak pa sem pa to zelo hitro spustila, ker to preveč moči jemlje, ne, preveč, ne rabiš neke rituale, rabiš neke male zmage. Vsak nov dan, ko se zbrcaš na plano, pa pretegneš kosti, ki bolijo potem, ne, pa greš v nov dan, pa v nove postopke, bodisi operacije, bodisi novo kemoterapijo, greš v nov dan, ampak se s tem res se nočeš ukvarjati, no. Ja, tlej, še medicina ne zna povedati, ne. Mislim, eno tako čudno zgodbo, recimo tako fanatično, no, mislim tako domišljijsko.
Jaz si včasih nisem znala predstavljati. Onkološki inštitut, to je bilo meni nek daleč, to je tam neke sive, čiste, suhe postave, lezejo po hodnikih. Enkrat je bilo celo rečeno, da imajo prostorsko stisko, ne, in da imajo bolnike kar po hodnikih. In jaz sem imela prav eno tako, bom rekla, ko en tak utopičen film, tako grozljivka tam, sivi ljudje po hodnikih plezajo en čez drugega, ne, meni je bilo to grozljivo, ne. Potem pa prideš enkrat, ko si sam na ta onkološki inštitut, ne, najprej na diagnozo, ne, na tisto recimo ciljno odvzem vzorca, ne, z iglo. Jaz mislila, da bojo meni s tisto iglo zadeli, jaz bom kar tam na tisti igli počakala, ne bom se sploh premakla, kar končala bom, kar kap me bo zadela, ne. Pa že to, da bom prišla na onkološki inštitut, nič od tega se ni zgodilo. Pravzaprav sem imela na onkološkem inštitutu vedno tako prijeten občutek zaupanja, toplega odnosa do ljudi. Meni se zdi, da sem šele takrat prvič človek postala v svojem kompletnem doživljanju sveta, ne. Prej v svojem delovnem, vseh teh svojih vlogah, ki jih imaš, vedno nekaj tekmuješ, vedno te kritizirajo, tukaj te pa prvič vzamejo takšnega, kot si. In nehaš se spraševati, zakaj. Ne? Nehaš se v neki krivdi, tako kot včasih pri zdravniku, zakaj sem se prehladil, ja, ker nisem včeraj dolgih hlač oblekel, pa nogavic, pa tako naprej. Ne, to je čisto odveč, no. Tako da. Sanja? Ja, jaz nisem nikoli glih spraševala, zakaj jaz. Je pa res, da pa te drugič, ko sem zbolela, sem se vprašala pa sam, zakaj spet. Ne, zakaj spet, ne. Pa se ne moreš tuhtati. Jaz pravim, ko pa vem, nekako ali nam en nalož to bolezen ali kjerokoli bolezen, tistem, ki se lahko borimo, preživimo, veliko na žalost jih ne, ampak saj se moraš boriti, tudi če imaš gripo, se moraš boriti, ne, pač. Na tem smo, nimamo kaj, da bi se pa vprašala, zakaj je glih mene, ne, pa se nisem obrnem nič. Nisem nikoli, se pravim, sam tisti, zakaj spet, ne. Vem pa, da včasih nam športnikom rečejo, seveda se poškodujemo, tudi zbolimo, sej ne bi zbolel, ampak glej, kaj delaš, preveč telovadiš, mogoče preveč po soncu ali pa karkoli, da pride potem do poškodb, do bolezni. Tudi tu rečejo, ja, si premastno jedla, nisi zdravo živela, si preveč bila pod stresom, za vse vprašanje, no. Pa ne vem, jaz mislim, če bi res sam ne tu gledali, pol ne bi smeli ne jesti nič, ne telovaditi, ležati doma v postelji pa čakati. Ne. Pa zboleti, ne? Ja, ogromno ljudi tudi zboli, ko res zdravo živijo, ne. Vse je fajn, seveda je fajn se pomirkati, ne preveč tega, ne preveč onga. Ampak jaz pravim, živimo pa enkrat, ne. Tako. Nekako je treba iz dneva v dan si kar malo privoščiti, ne. Podobno, ja. Kaj, Ja, tudi včasih. Kako se češ izogniti stresu, ne, ta je recimo nemogoče. Ja. Nemogoče. Bolj te v vato zavijajo, hitreje prideš do stresa, ker nisi ga navajen, ne. Tako da ne, mislim, mogoče sem se kdaj spraševala, ampak sem zelo hitro nehala, pa zelo tako realno ugotovila, da najbrž nima smisla. Najbrž sem zato, ker lahko to prenesem. Pa zato, ker moram spoznati še kako drugo plat življenja. Na nek način je bila bolezen pravzaprav darilo, da spustiš, da se lahko začneš da nimaš več toliko nadzora. Sploh nisem vedela, da sem mogoče malo kontrol frika. To sem pozneje ugotovila, da mora biti vse tako, otroci tako, mož tako, finančno stanje tako in tako, kariera tako. Pa spustiš, ne, spustiš in čutek ni slab. No. Jaz tudi lahko mirne duše povem, nisem se spraševala, zakaj.
Mogoče zaradi tega, ker v vseh tistih brošurah, ko so na voljo o raku dojke, mogoče zato, ker sem tam prebrala stavek, da smo tisti starostni skupin, ko je rak zelo pojaven. Mogoče mi je to popolnoma, bom rekla, razumsko bilo, pa sem rekla, pol je pa to. Z leti pride tudi kaj takega, še posebej zato, ker moram reči, drugih bolezni nisem imela nič in pol te to doleti. Tako da se tudi zato nisem spraševala, a ne zakaj. No, v zadnjih letih se zagotovo veliko govori o raku, onkološki bolniki tudi napišejo marsikatero knjigo, recimo ta uspešnica, po kateri zdaj film nastal, Belo se pere pri 90-ih ali pa na 90. Ja. Potem jaz imam tu 3 knjige, ki sem jih zdaj pred kratkim prebral, Skriti sopotnik, mlado dekle, ki je pri 10 letih se soočila z tumorjem v možganih in se zmagala. Potem Tadeja Brankovič, športnica, tudi onkološka bolnica, je napisala knjigo, pa potem naša ena prejšnjih gosti, Taka nisem bila nikoli. Zdaj, kako pomembno je, da se ta tabu, da se nekako prekine s tem, kako pomembne so take knjige, ne nazadnje tudi revija Okno Društva onkoloških bolnikov Slovenije, pa potem ta skupina za samopomoč onkoloških bolnikov. Kako pomembno je to, da se te tabu teme odpirajo, da se začne o tem odkrito pogovarjati? No, ker smo ravno v knjižnici, bom povedala, da sem že veliko desetletij nazaj prebrala knjigo, tudi ne bom pozabila, Sončni žarek. Norma Klein. Zdaj jo sploh nimajo več v trboveljski knjižnici, so jo menda za odpis dali. In se spomnim, to je bila knjiga o raku, o mladi materi, ki je imela kostnega raka in kakšno zdravljenje je imela. Sicer je bil konec normalno žalosten, a ne, je umrla. Potem sem brala knjigo Mavrica v pločevinki. To je slovenska avtorica, ne spomnim se je, mi je žal, da nisem okobis pogledala. In potem, ko je pred recimo 6-7 leti izšla knjiga Belo se pere na 90, sem rekla, ne, te pa ne bom prebrala. Sem rekla, ne zmorem. In tako, da glede na to, da zelo rada nove izvode knjig preberem, ko izidejo, še posebej slovenskih avtorjev, sem se jo, mislim, do leta 23 branila, ko me je hči spraševala, a si brala? Sem rekla, ne, zavestno sem se je odrekla. Je rekla, preber. Je rekla, tukaj not je toliko življenja, je rekla, ni to tist klasičen rak, smrt, a veš, ne. Je rekla, ko to povezujemo, preber pa boš videla. In sem šla v knjižnico, knjižničarka mi je rekla, tole nisi ti brala? Sem rekla, nisem. Je rekla, vzem, pa mi boš pol povedala, kako in kaj. In res, po 2 dneh sem že nazaj prinesla. Je rekla, kaj si prebrala? Ali nisi? Sem rekla, seveda sem. Sem rekla, vse ste imele prav. Tako da mislim, da je še marsikdo tak, ki jaz, ki tematiko vidi takšne knjige, da reče, ne, tu pa ne bom. Tega ne bom bral, me bo prizadel. Tako da odločitev je pri vsakem posamezniku, je pa res prav, da se o tem govori, da se piše, da se na ta način tudi ve, kdo vse živi med nami. In da to ni smrt, da je življenje. No. Tako je tudi Bronja Žakelj rekla, a ne, ko smo si decembra ogledali ta film v organizaciji Dops Slovenija, je tudi rekla, da je film, da ima drugačen zaključek kot knjiga. Da je rojstvo otroka, a ne, novo življenje.
To je to. No? No, zdaj bom pa še to povedala, jutri dobim vnuka. Ja. Nataša, ti pa tudi sama kaj napišeš, tudi na kako pesem, na tematiko onkologije recimo, ne? Raka. Ja, mislim, jaz sem pisala že kot smrkla v šoli, no. Moje spise sem mogla vedno na glas prebrati, ne. Tematika je bila takrat taka družinska, humorna, tako, kaj smo doma počeli, kakšne štose smo zgajali, tako bolj na humoren način. Pa sem včasih pisala tudi tako, ko je bila kakšna obletnica, pa zdaj napiš kaj nagovor slavljencu, ne. Pa sem te zadeve, pa sem čas vprašala, koga je bilo v redu, ja, čist predolg, ne. Okay. V redu, pa sem se pa jaz v tem času, ko sem imela pa čas, pa sem lahko veliko brala, ne, ko sem bila v procesu zdravljenja. To mi je bilo pravzaprav super, ne. Tokrat mi pa noben ni težil, včasih so me strašen stran od knjige spravljali, ne. Jaz sem, vsak mi je kako obsedenc, jaz sem obsedenc bila s knjigam, ne. Jaz sem šla na dopust, ne, pa sem začela knjigo brati, pa me je pa družina zahtevala, ne, ampak jaz sem zvečer, ko so šli drug spat, ne, sem šla jaz v stranišče, ne, ker tam se luč ni videla, pa sem v stranišči pa do konca prebrala. Ne, v procesu zdravljenja me pa ni nobeden stran od tega trgu, ne, sem lahko brala, razen ko sem bila preveč utrujena, pa sem pa zaspala. Kaj sem hotela povedati? Ja. No in pa sem začela, ko sem toliko brala, pa pred spanjem, ne, sem pa začela tako malo ponavljati stvari, ki so se mi dogajale. Pa tako, ne, da spet ne bojo rekli, če bom kdaj to napisala, da je to prenadolg, ne. Sem začela pa malo v rime spravljati, ker tam moraš pa biti malo bolj odsekan, ne, malo bolj poveden, ne. Tako bolj v primerah, več v eni sami rimi imaš ful pomenov lahko, ne. No, sem pa te stvari začela, tako da, ja, imam nekje tam zbrano, mogoče kdaj, da bomo zbrali za kaj resnega. Drugače pa na Facebook napišem, nimam nekih idej o avtorskih pravicah, pa karkoli. Bolj po tem sistemu, če komu pomaga prebroditi, ne, naj si postreže. Ne, tako enkrat sem en film gledala, ne vem, kako je bilo naslov, je bil naslov Bil sem že tam. V smislu, to sem preživel, ne. Zdaj vam lahko o tem povem, vi pa tukaj vzamete, kar vam služi, da je tudi vam lažje. No. To je to, ja. Moj moto. Sanja? Jaz moram pa priznati, da jaz pa ne berem glih veliko. Jaz sem pa brala, ker sem to, ja, priznam, te prvič, ko sem zbolela, sem res veliko brala, ampak jaz sem takrat brala Viktorijo Holt. Na Golniki sem bila skozi v knjižnici in tudi, ko so prišli na obisk, če sem bila na koncu, je bilo mir tako napet, počakajte malo, sam še 3-4 strani in sem prebrala in je bilo to. Zdaj pa ne berem glih, tudi tule Belo se pere na 90 nisem še prebrala. Se pa rada pogovarjam, no, rada govorim, če kjer kaj nucam, lahko vpraša zmeri. In sem tak človek pač, raj se pogovarjam, no. Tabuja je pa menj, kot ga je bilo, ne? Je, tabuja je dost manj, ja, ampak mislim, da je v prvi vrsti če si bolan, te je strah je k zdravniku, ne. In marsikjer res ne tuhta, vse vemo, ne, 5, ampak še vedno, če greš ti te prav cajt k zdravniku, vse se da, ne. Če boš ti te prav cajt prišel, boš zob zdravil, ne, ga jo malo povrtal, pa ga bojo pocajtali, ne. Če boš pa čakal en let, 2, ga bojo pa spulili, ne. In treba je jeti prvo k zdravniki, pri vsakih spremembih. Seveda je strah vsakega normalnega človeka je strah, in zdravnika, in izvidov, in bolenc, in igel, in vse, ampak če te prav cajt se da, no. In ne bo to tudi nasvet za vse, ki ste se tu zbrali, nam prisluhnili, predvsem mojim 3 sogovornicam. Hvala. Vam pa tudi hvala, ker ste prišli.